predstavljamo, kako se računata obseg in dolžina kroga. Mogoče na kratko, če bi si tudi zapisali, da je krožnica, torej ta krožnica je samo ta zunanji del, in množica točk, ki so enako oddaljene od neke točke, to je pa tukaj, ki imenujemo središče kroga in označimo s. Medtem ko pa je krog, so pa točke, ki so znotraj krožnice in tudi skupaj s krožnico, torej in krožnica in torej vse točke, ki so znotraj, torej je lik, ki ga omejuje krožnica, ampak tudi sama krožnica spada k krogu. Narisal sem krožnico, ki ima pomer 1 decimeter, zanalaz sem tako narisal, nekateri, ki ste že hodili k meni na dodatni pouk, veste, da se na vedno te metode poslužujem zaradi števila pi. Razdelil sem je na 16 enakih delov, to boste tudi vi sami morali narediti, da razdelite na 16 enakih delov in jo razrežete. In samo prvi košček boste tukaj dali na pol. Tale košček. Dali na pol. In tale košček, ki ga označim, daj, ne ga boste prinesli sem in ga sem dali. Potem boste dobili tak, v bistvu tu pol koščka, tukaj pa 1, 2, 3, 4, 15 koščkov, pa še tu na koncu pol koščka, krožnice, ki ste jo razrezali in jo postavljate gor, dol, gor, dol, gor, dol, gor, dol. In če bi to lepo skup nalepili in vse naredili, kot je prav, dobite tukaj dolžino približno 3,1, 3,14 bi dobili, če bi krog razrezali še na več delov. To je pa tisto število, ki so ga ravno se naučili ali pa pogruntali Grki. Namreč, če krog razdelimo na dovolj malo delov in iz njega naredimo pravokotnik, in ta krog je enotski, to pomeni, da ima tukaj R je 1 decimeter, tukaj vidite, da piše, da je R 1 decimeter, to je R, in to je ta delček 1 decimeter, R, in potem dobimo tukaj približno 3,14 krat toliko, kot je R. To je v našem primeru, ker je R 1 decimeter, to je ta del, R je 1 decimeter, torej 3,14 krat R je tukaj. In to število imenujemo pi, drugi približek za pi je 22 sedmin. Zdaj pa, če pogledamo obseg kroga, obseg kroga predstavlja ta dve črti. In sicer, tale spodnja, tukaj, tole, tole, pa tale črta. To je potem tako, če je to dolgo pi krat R, to je pi krat R, to tudi, potem je to dvakrat pi krat R, je obseg. Ploščina je pa, če ogledali, to je pi krat R, to je pa R, potem je pi krat R, krat R je pa ploščina, zato je pi R kvadrat. In to tudi izvira ta potem obseg in ploščina kroga, prav iz tega, da smo razsekali krog, na čist drobne delčke, lahko bi še več kot 16, tisti, ki se vam ljubila, tudi na 32 delčkov razrežite. No, tukaj imamo še izpeljano, kako izračunamo polmer, če imamo podan obseg, ker potem je pač obseg deleno z 2 pi, oziroma kako izračunamo polmer, če imamo podano ploščino, to je ploščina deljena s pi in sicer pod kvadratnim korenom. Moram še opozoriti, da veliko krat so podani podatki tako, da ni podan R, ampak je podan 2R. 2krat R, ki ga tudi veliko krat označujemo z D. To je pa premjer. Torej, razlikujemo, premjer je 2krat polmer. Vse tudi sami meni povesta. Torej, premjer je med središčem, pa med krožnico, polmer med središčem, pa med krožnico, premjer pa gre čist med krožnico, pa med krožnico, preko središča, torej dvakratni polmer. Reševali boste naloge od 1 do 5 na strani 170, kar pomeni, da sploh ne boste šli reševati naloge iz obsega kroga, ampak boste pri teh nalogah, ki sem vam jih zdaj dal, boste hkrati reševali obseg in ploščino. Torej, spreminjam naloge iz učbenika in na strani 170 direktno računate obsege in ploščine, medtem ko tiste za obsege pa izpustimo zaenkrat, ker obravnavam to, če jaz obseg in ploščino vedno skupaj zaradi števila pi. Torej, tole število pi imate zaraditi, pa nalogo 1 do 5 na strani 170 dokončati, ampak računate tudi obsege krogov.